V davnih časih so se ljudje učili od narave, predvsem ženske so poistovetili z vetrom, zaradi tega, ker ženske naj bi v družbi delovale tako kot veter, naj bi delovale na neviden način, ampak puščale vidne posledice. In vrline groma so pripisovali moškemu. Zakaj? Moški naj bi tako kot grom udarno, močno, odločno in za svetlobo deloval v zunanjem svetu. In če pogledamo ženske danes, kaj vidimo? Koliko so podobne temu vetru? Imam eno zanimivo zgodbo. Kolega, zelo dober prijatelj, se je vrnil enkrat iz potovanja, kjer je potoval po deželah tretjega sveta in je zelo bil v stiku z zelo naravnimi ženskami. In ko se je vrnil v ta svet, je zelo lepo povedal, da se mu ena polovica žensk, ki jih vidi tukaj, zdi takšna, kot bi se pripravljali na bitko. Kot bi korakale v vojno, odločne in motivirane, da dosežejo vse, kar so si zadale. Druga polovica je pa rekel, da so se mu zdele takšne, kot da pravkar prihajajo iz bitke. Ovenele in utrujene. In pravzaprav sama tudi pri svojem delu, kjer svetujem različnim podjetjem na področju kadrovanja in tudi rekla pri kakšnih vadbah, veščin, se srečujem z ogromno ženskami vseh življenjskih obdobij in prepoznavam, da dejansko je res, da se meja izgube naše ženstvenosti in tudi prvi znaki staranja pojavljajo vse prej in prej, kar pomeni, da delamo najverjetneje nekaj narobe. Pa poglejmo, kako živi današnja ženska. Običajno je zaposlena, mogoče ima tudi družino, zagotovo ima partnerja ali pa ne. Skratka, vse svoje vloge, ki jih igra v življenju, želi odigrati perfektno. In želi organizirati svoje aktivnosti, aktivnosti svoje družine v popoldanskem času, do potankosti. In potem, ko pride zvečer domov, se sprašuje, zakaj dela več kot drugi, zakaj dela pogosto tudi več kot drugi člani družine. Ob teh vprašanjih se poslovi od dneva, poskuša zaspati, kar seveda ne gre zaradi tega, ker ima toliko skrbi, kaj bo, kako bo speljala naslednji dan. In kaj sledi iz te zgodbe? Če poznate kakšno tako žensko, povejte ji, da kljub temu, da ta skrb prihaja iz lepega prostora, je pravzaprav izčrpava svoje življenje. In kaj izčrpava? Predvsem svoje yin esence, kot ji rečejo v tradicionalni kitajski medicini. Kaj pa so yin esence? To bo najbrž zanimalo vse ženske, pa tudi moške. Yin esence so tisto, kar nas dela ženske. Tisto, kar vsakega moškega na ženski pritegne in tisto, kar v bistvu drži vašega dragega ob vas. Nekaj, zakaj vas želi za vas poskrbeti in za vas ljubiti in negovati. In yin esence so tudi tisto, kar dela, da ste zadovoljne, da ste lepe, ko vas pogleda in da ste mehke, ko se vas dotakne. Tako da je zelo, zelo zanimivo, če znamo te yin esence obdržati tudi v kasnejšem času, tudi ko pridemo v zrela leta in tretje življenjsko obdobje. Ženska, ki je polna vitalnosti, je navzven yin in znotraj sebe varuje svoj yang, kar pomeni, točno to, navzven je mehka, je dovolj vlažna, kar pomeni, da ima vlažne oči, dovolj sline, ki je, rekla, sladka. Yin tudi pomeni, da ima dovolj telesne mase in čvrste mišice, medtem ko yang od znotraj pomeni pa, da je sproščena in zadovoljna in spontana in skratka srečna. In pomeni tudi to, da ima lepo polt, da njena kri lepo teče, da je dobre temperature. In taka ženska bo z lahkoto delovala v družbi in z lahkoto delovala tudi doma, v družini. Pa se vprašamo, koliko časa se počutimo tako? Mogoče vsak dan? Želja je, da se počutimo tako vsak dan.
Predvsem iz tega razloga, ker je to edini dan, ki ga imamo. Zdaj včeri je že mimo, jutri je vprašanje, če bo. Skratka, danes je tisti dan, ki je naš dan. In imamo nekaj predlogov, oziroma starodavne taoistke so nam podale lepo zapuščino, kako dejansko ohraniti te in esence in ženstvenost res vsak dan. Vas zanima? No, pa si pogledajmo. Prvi predlog, vzgajamo zadovoljstvo. Ok, rekli boste, lahko reči, teže narediti, ampak če vemo, kje na telesu zadovoljstvo počiva oziroma se rojeva, ni več tako težko. In lokacija je spodnji del trebuha. Ja, spodnji del trebuha si lahko predstavljamo tako, še posebej tiste, ki ste mame. Zagotovo se spomnite občutka, ko je življenje raslo znotraj vas. Ja, občutka življenja. To je ta občutek, se pravi polnost, živost in toplina. In tiste, ki niste mame, probajte se spomniti trenutka, ko vas je moški ali pa partner res dobro zadovoljil. Ko je občutek topline in aktivnosti ostal še dolgo časa po tem odnosu. In ta občutek se splača negovati in seveda je lažje, če imamo ob sebi moškega in to skupaj naredimo, ampak ni pa nujno. Obstaja ogromno načinov, kako lahko to naredimo same. Obstaja ogromno masaž, akupresura, moksanje, gretje in na koncu obstaja tudi nekaj najbolj dragocenega, naš dih, ki ga lahko pripeljemo sem dol in bo grel. Naslednji predlog je, da uravnotežimo svoje čustvo oziroma živimo uravnoteženo življenje. Zdaj, ženske imamo bolj občutljiv živčni sistem, kar pomeni, da kot moški, kar pomeni, da hitreje čustvujemo, bolj smo občutljive in prej tudi zaznavamo stvari iz okolice. In potem imamo še hormonske cikle, ki nam k temu še dodatno doprinašajo. Zdaj, čustvi ni nič narobe, so zelo naravna in naravno je, da jih dejansko doživljamo. Kar je nenaravno pri čustvih je to, da ostajamo v čudnih čustvenih stanjih dolgo časa. Ne, zakaj? Ker to stara naše telo. Suši našo kri, suši naše tekočine. Tako da, kako sodelovati s čustvi, nam lepo predstavi ena zanimiva zgodba bojevnice Mulan. Gre za zgodbo iz dinastije Tang, ki je vključevala ogromno vojn. Skratka, Mulan je bila ženska, ki se je odločila, da bo na mesto svojega bolnega očeta odšla v vojno. Zagotovo si lahko predstavljate, da kot ženska na bojišču je se srečevala z številnimi čustvi, videla je svoje prijatelje, kako so padli v vojni in dostikrat se je polotila žalost ali pa obup nad življenjem. Kako je rešila? Aktivirala je svoje telo. Odprla je kite, aktivirala je, pognala je živčni sistem in borila se, oziroma trenirala se v borilnih veščinah, mečevanju in postala celo tako dobra, da je prevzela mesto generalke, generala. In tudi zgodovina dejansko zapisuje, da je dosegla številne zmage. Tako da en način, kako v bistvu uravnotežiti svoja čustva, je, da jih usmerimo v akcijo. Ni edini, ampak eden možen. Zdaj, dobro to poznajo tudi športniki ali pa športnice, vejo, kako presežek čustvene energije usmeriti v zmage. Zdaj, če nismo niti športnica, niti bojevnica, zapomnite si, da premaknite svoje telo, pa če to pomeni tudi očistite stanovanje, je pa to to. Naslednji predlog je reden počitek. Izčrpanost in izgorelost je eden od treh najpogostejših vzrokov staranja. Kaj lahko naredimo? Ženske posebej smo povezane z nočjo, kar pomeni, da si zagotovimo dober spanec po noči. Pomeni, da gremo če le lahko, gremo v posteljo nekje med 22 in 23 uro, kar bo zelo obnovilo
našo kri. In tudi še en predlog, spimo v trdni temi. To bo zelo regeneriralo naše nadledvične žleze in ledvička, ki so v prvi meri odgovorne za to, da zgajamo svojo vitalnost. Naslednji predlog bo všeč tudi moškim. Zdrava spolnost. Spolna energija je nekaj, kar iz česa se rodimo. Je nekaj, kar nam omogoča, da v življenju rastemo, se razvijamo. In je tudi nekaj, kar lahko skozi življenje kultiviramo in gradimo. In lahko jo pa tudi potrošimo. Gre za to, da ko jo do konca potrošimo, dejansko umremo. Tako da naša moč in vitalnost in zdravje, ključ tega je v ohranjanju spolne energije, tudi v letih, ki kažejo bolj zrelost ali pa tretje življenjsko obdobje. Kaj to pomeni v praksi? Za moške, tako da bo zanimivo tudi za moške, leži negovanje spolnosti v smislu zadrževanja oziroma nadzorom nad ejakulacijo. Za ženske je ohranjanje njene vitalnosti leži v odprtinah, kar pomeni, da čvrste odprtine je enako mladost. In na zahodu nam je to najbliže nekako predstavil dr. Arnold Kegel, ki je predstavil pač mišice medeničnega dna in njihovo stiskanje. Kar Kegel ni predstavil, je način, pravilen način, kako se to izvaja. In pomembno je, da tukaj vdahnemo dejansko nekaj nežnosti in občutka in pozornosti. Kdo se je to zelo dobro naučil? Zopet, pač jaz imam stik za Kitajsko in od tam črpam svoj navdih in svoje zgodbe. In zelo dobro so se tega naučile ženske, ki so cesarjem služile kot konkubine in tudi učiteljice. In kljub pogostim spolnim odnosom so dejansko ohranjale mladost in zdravje, še tudi v pozna leta. Kako je to mogoče? Bi človek rekel, če pogledamo prijateljice na oči tukaj ali pa nekje blizu nas, vidimo, da se še pogosteje starajo, kakor pa ostale ženske. Ravno zaradi tega, ker so osvojile tehnike zapiranja odprtin. In še danes obstajajo take ženske. Na Tajvanu obstaja Madame Lin, ki danes šteje 75 let. Moški potrjujejo, da in nikakor ne bi dali več kot 35 let, če verjamete. Zdaj, žal mi je, da nisem našla nobene njene slike, sem pa našla sliko njene učenke. Tako da, če pogledamo, rekla to gospo, oziroma, ja, je že kar gospa, pravijo, da ima več kot 50 let, zdaj pa sami nekako presodite, koliko bi ji dali. Dobro. Zadnja zgodba danes bo govorila o vrlinah. Vrline so, bom rekla, tudi ena od pomembnih področji, ki nas ohranjajo mlade in vitalne. Tukaj bi se poslužila zgodbe o mladi Čao Čun, mlada Kitajka, katere usoda je bila, da se poroči z brutalnim mongolskim kraljem. V tistem času je bila dejansko Kitajska oblegana s strani mongolcev in edini nekak način, kako zavarovati ljudstvo, je bilo, da ponudijo mlado Čao Čun temu kralju, da se z njim poroči, kajti v tistem času niso imeli nekega sposobnega generala, ki bi lahko obranil udor mongolov. Ena lepa zgodba, kako sta sodelovala oziroma kako je ona vzgajala vrline v odnosu. Nekega dne je kralj prišel ves razbesen in razjarjen do svoje žene in se je pritoževal nad svojim najbolj modrim in najbolj bistrim svetovalcem, kako ga ne posluša, kako ves čas ustraja pri svojih prepričanjih in nikakor mu ne dovoli, da bi dejansko on nekaj povedal. In v bistvu kralj je bil zelo užaljen in je razmišljal celo o tem, da bi ga dal odstraniti. In mlada Čao Čun ga je pogledala in na to ni rekla ničesar.
Vstala je, šla v svoje sobane, se preoblekla v najbolj svečana oblačila, prišla nazaj in kralj se je začudil in rekel, čemu ta svečanost, čao čun, prišla sem, da ti čestitam. To je zelo posebna priložnost. In kralj je rekel, čemu? In je rekla, prišla sem, da ti čestitam, zato, ker si si izbral tako zelo vdanega in lojalnega svetovalca, ki mu je mar. In to je en od načinov, kako lahko ženske na ne grob ali pa neupadljiv način pokažemo moškemu, na eni strani, da ga je malo polomil, na drugi strani mu pa damo veljavo. In dejansko resnična sreča v odnosu so te vrline, je vzgajanje vrlin. In posebej vrlin, ki temelijo na globokem razumevanju, na sodelovanju in pa na nudenju podpore tam, kjer jo partner potrebuje. In vse te tri ženske so nam nekakšen tako zgled, saj so sentimentalnost in emocionalizem zamenjale za primernost in modrost in nas učijo, kako v bistvu zgraditi eno notranjo osebno moč, ki je neodvisna od zunanjih okoliščin, ki so samo navidezno neugodne. Pa če pogledamo, kje smo danes, na nek način živimo na adrenalinu in se želimo dokazati, da smo perfektne in želimo ustrezati nekim standardom lepote, ki so umetni in kaj sledi? Neracionalna čustva, neskončne skrbi in samozavest, ki je dostikrat odvisna od kreme proti gubam. In zamislimo si svet, če bi zgodbo malo obrnile. Zamislimo si svet, če bi skozi negovanje sebe, skozi reden počitek, zdravo spolnost in vzgajanje vrlin v odnosu, gradile odnose, ki temelijo na dajanju, na mesto potrebovanju. Taki odnosi bi dejansko proizvajali žensko, ki se samo spoštuje in se vsak trenutek zaveda svoje lastne vrednosti. In taka ženska je zagotovo zadovoljna ženska in svet bi bil poln zadovoljnih žensk, ki nežno kot veter puščajo vidne posledice na družbi. In to je ideja vredna širjenja. Najlepša hvala.